pozdravljeni v današnji kroniki tedna. Tokrat bomo med drugim govorili o obnovi meteorne kanalizacije v Kranjski Gori, novi knjigi Vida Črneta, preverili smo tudi, kako so otroci skrbeli za nageljne. Za konec pa še o planiški velikanki, ki so jo v soboto zasedli tekači. V Kranjski Gori so ta teden zabrneli gradbeni stroji. Komunala Kranjska Gora namreč obnavlja meteorno kanalizacijo na Tičarjevi ulici v Kranjski Gori. Ta kanalizacija meteorna je bila že zelo, zelo stara in je bila v sredini velik. Recimo dve, tri cevi so bile dobre, šest, sedem pa počenih. Ker je to vse, se vidi, da je to del ceste in tudi kamioni pa tole kar. No, zdaj smo dobili ne cevi, take malo boljše, pa jaške in je župan zakomandiral oziroma na občin so rekel, da je treba pač ta konc zamenjati in zvezati z uno meteorno, ki z Uršiča pride dol. Dela bodo predvidoma končana do sredine prihodnjega tedna. Obvoz je urejen. Dela pa potekajo tudi v Podkornu. Istočasno v Podkornu popravljamo tudi tam pri mostu, pri hotelu Vitranc, so eni posetki, pa nove plošče dajemo noter, tudi komunala dela, tako da smo kar zaposlen poleg tistega našega redenga vzdržovanja, kar ga je. Jeseniška tržnica še vedno čaka na svojega koncesionarja. Kot je znano, je občina Jesenice konec aprila objavila javni razpis za podelitev koncesije za izvajanje gospodarske javne službe upravljanja in vzdrževanja tržnice Jesenice, na katerega se je prijavil en ponudnik, to je kooperativa Alpe Adria. Občina Jesenice je tako ponudnika izbrala, vendar pa bi ta moral v skladu s pogoji razpisa ob podpisu pogodbe zagotoviti finančno varstvo za resnost izvajanja pogodbenih obveznosti v višini 5000 evrov za obdobje 5 let. Ker tega pogoja do danega roka ni izpolnil, občina Jesenice pogodbe z njim brez danega finančnega varstva ni mogla podpisati. Postopek je občina Jesenice tako že zaključila in bo do nadaljnega tržnico Jesenice upravljala sama, tako kot zadnji 2 leti, ko je sporazumno prekinila koncesijsko pogodbo s podjetjem Akont. Tržnica bo tako do nadaljnega obratovala le ob sobotah. Prejšnjo nedeljo je Planinsko društvo Gozd Martuljk slavilo 40-letnico izgradnje bivaka pod Špičkom. Anton Oman, po domače Breznov, je v krajšem nagovoru predstavil celoten potek gradnje, ki so ga izvedli člani Planinskega društva in ostali krajani s prostovoljnim delom. Vse navzoče je pozdravil tudi novi predsednik društva Klemen Robič. Tudi vzdrževanje bivaka poteka vsako leto ob organizaciji prostovoljnih delovnih akcij, ki jih izvajajo tako člani društva kot ostali krajani. Za bivak pa že zelo dolgo vestno skrbi prav tako članica Planinskega društva Gozd Martuljk Mihelca Oman. Kranjskogorec Vid Črne je kljub častitljivim letom še vedno aktiven pri zbiranju gradiva o zgodovini Kranjske Gore in pisanju knjig. Ta teden so v Kranjskogorski knjižnici predstavili njegovo novo, že 6. knjigo z naslovom Kranjska Gora včeraj, danes, jutri. Avtor je bil glede vsebine svoje nove knjige precej skrivnosten. V bistvu gre za več v tej knjigi za več stvari in je težko zdaj le našteti vse tebe pa vse, kar je v knjigi zajeto. Knjigo je treba pač vzeti, prelistati ali pa tudi prebrati. To se material nabira leta in leta in zaradi vsega tega, kar se je nabral, sem tudi spravil to v knjigo in jo seveda izdal. Je pa nakratko vsebino knjige razkrila Mira Smolej. Tako nam v prvem poglavju nakratko predstavlja Kranjsko Goro pred drugo svetovno vojno. V drugem se podrobneje posveti robam in brvogom kmetijskemu zaledju vasi. Na to sta podrobnejše zgodovinske, gospodarske in imenske obdelave deležna Vršič in Trenta. Na njo se navezuje izčrpno poglavje o nekdanjem vojaškem pokopališču Kranjski Gori in ruski cerklici. Zanimiv je opis Maruške, nekdanjega kranjskogorskega zapora ob gradu in kasnejši sodniji. Z drugim delom
knjige, naslovljen In še nekaj, se vključuje v obeležje 70-letnice konca druge svetovne vojne. Opisuje svojo epopejo prisilno mobiliziranega mladeniča v nemško vojsko. Knjiga je išla v samo založbi ob pomoči občine Kranjska Gora. V bistvu smo ponosni in veseli, da je nastala izpod peresa gospoda Črneta spet ena zanimiva zgodovinska knjiga, kot sam pravi, mogoče je to tudi kronika, lahko jo beremo tako, lahko jo beremo drugače. Jaz bi v bistvu samo še enkrat zahvalil za vsa dela, ki jih je pač že do zdaj spisal oziroma nam jih poklonil. Jaz pravim, da je to poklon občini Kranjska Gora in da v bistvu imamo v naši dolini kar nekaj ljudi, ki poskrbijo za to, da bo zgodovina ostala zapisana v pisani besedi in v knjigi. Mogoče bi sklenil tole moj govor s tem, da ponosni smo lahko na to, kar je bilo včeraj, danes pa delamo za to, da bomo uspešni in da bo še razvoj občine naprej uspešno tudi jutri. Tako da jaz vam želim, gospod Črne, še obilo zdravja, mogoče tudi pisateljskega navdiha, da še kakšno knjigo oziroma kakšno literarno delo napišete. Vsem skupaj pa in prijeten večer. Vsekakor zanimivo branje za vsakogar, hkrati pa opomin prihodnim generacijam, da ne pozabijo tako lepih kot težkih trenutkov, ki jih je v preteklosti doživljala Kranjska Gora. Turistično društvo Kranjska Gora je tudi letos spomladi otrokom iz osnovne šole Josipa Vandota Kranjska Gora razdelilo okoli 150 nageljčkov. Otroci so preko poletja skrbeli zanje, zdaj pa je prišel čas za ocenjevanje, kako uspešni so bili pri tem. Nageljne pa niso vzgajali le otroci. Letos smo se odločili, da smo nageljčke razdelili tudi članom turističnega društva Kranjska Gora in seveda smo v prvem tednu meseca po dolgih 10 letih ponovno ocenili tudi balkone in pa seveda okna naših članov. In z akcijo seveda nadaljujemo tudi in vzgajamo otroke v turističnem smislu, predvsem da vzgajamo tukaj na Gorenjskem za nas tako tipične in tako lepe gorenjske turistične nageljne. Komisija Turistične zveze Slovenije, ki je ocenjevala kraje po Sloveniji, je po dolgih letih letos julija Kranjsko Goro uvrstila med najbolj urejene in čiste turistične kraje. Tako da bomo, da smo letos nominirani kot Kranjska Gora med najlepše turistične kraje in seveda upamo, da bomo v sredini meseca oktobra prevzeli na srečanju vseh slovenskih turističnih delavcev, ki bo potekalo letos v Novi Gorici, tudi priznanje, tako da se še enkrat vsem domačinom in vsem ljudem, ki bivajo v Kranjski Gori in ki tako lepo skrbijo za svoje objekte, za ucvetličenje, vsem tistim še posebej, ki so pomagali na vseh prostovoljnih akcijah, da smo lahko lepo ucvetličili Kranjsko Goro in seveda tudi vasi Lok in pa Podkoren. Najlepše zahvaljujem v imenu turističnega društva Kranjska Gora in zahvala gre resnično predvsem domačinom in prostovoljcem turističnega društva. Ob zaključku razstave v zaledju Soške fronte v Liznikovi domačiji v Kranjski Gori so v sredo pripravili javno vodenje po razstavi in predstavitev raziskovalne naloge učencev osnovne šole Toneta Čufarja Jesenice pod mentorstvom Bojane Osenk z naslovom Prva svetovna vojna v Zgornjesavski dolini. Svojo plot raziskovanja in zanimivosti, ki so jih pri tem odkrili po različnih virih, so predstavili tako rekoč vrstnikom. Namreč k nam so prišli na ogled in predstavitev učenci osnovne šole Josipa Vandota in se seveda navdušili nad zanimivim raziskovanjem in nad predstavljeno temo. To je eden od dokazov, kako lahko muzej na zanimiv način vključuje svoje razstave, to, kar predstavljamo javnosti in na kakšen način v to svojo dejavnost vključujemo tudi mlade.
Mladi seveda že pri pouku zgodovine spoznavajo veliko zanimivega, ampak dejstvo je, da stik s predmeti iz določenega obdobja, v tem primeru s prve svetovne vojne, in pripoved vrstnikov o raziskovanju pomeni mnogo več kot le podajanje učne snovi v šolskih učilnicah. Tako da smo sodelovanja s šolami, domačimi in pa tudi drugimi, ampak predvsem domačimi, iskreno veseli. Razstava v zaledju Soške fronte se zdaj seli v Novo Gorico, kjer jo bodo odprli v začetku oktobra. Za konec pa še k športu. Nordijski center Planica vse bolj dobiva svojo končno podobo. Poleg športnih aktivnosti so za obiskovalce pripravili zanimivo adrenalinsko popestritev, tako imenovani zipline z vrha velikanke, s čimer lahko prav vsak doživi občutke, kakršne imajo smučarji letalci. Sicer pa se v soboto ni letelo navzdol, pač pa teklo navzgor. Najbolj pogumni tekači in tekačice so se tudi leto zagrizli v strmino planiške velikanke in preizkusili svojo vzdržljivost. Zdaj pa poglejmo še, kaj se bo dogajalo v prihodnjem tednu. V sredo se bodo na svoji sedmi redni seji sestali kranjskogorski občinski svetniki in svetnice. Na dnevnem redu sta med drugim tretji rebalans letošnjega proračuna in poročilo o izvrševanju proračuna v prvem letošnjem polletju. Poleg tega bodo obravnavali tudi pravilnik o sofinanciranju obnove fasad na objektih v občini, odlok o oglaševanju in plakatiranju ter spremembe odloka o nadomestilu za uporabnost stavbnega zemljišča. Če tudi vas, vaš otrok, nič ne sliši, ste v ponedeljek vabljeni na prvo jesensko srečanje z Zinko Ručigaj, ki ga Mladinski center Jesenice pripravlja ob 17. v Mladinski točki center 2 na Jesenicah. V petek ob 17. bodo v Liznikovi domačiji v Kranjski Gori odprli novo razstavo. Tokrat bodo predstavili kozovce v Zgornjesavski dolini ter njeno kulturno krajino in arhitekturo. Razstavo, ki jo je pripravil Domen Zupančič, si boste lahko ogledali do 6. decembra. V Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani bodo v petek ob 18. odprli gostujočo razstavo primorsko-notranjskih planinskih društev med morjem in gorami. Prihodnjo nedeljo bo pestro v Podkorenu, kjer pripravljajo korenški sejem, ob 18. pa bo v tamkajšnji cerkvi orgelski koncert. To je bilo vse za danes, želimo vam prijeten teden in se vidimo spet prihodnjič. Nasvidenje.